Kakšno je sodobno praznovanje novega leta v Evropi? Poznate njihove tradicije? Dobrodošli v stoječih evropskih novicah. Božično-novoletni prazniki so za nami. Še vedno jih je zaznamoval virus COVID-19, a kljub temu so bila naša voščila polna optimizma, veselja in izrečenih pričakovanj, da bo v novem letu vse boljše in prijaznejše. Po državah Evropske unije v sodobnem času večina Evropa sledi tradicionalnemu praznovanju novega leta 1. januarja. Zanimivo je, da se dejansko v Evropi ohranja tradicija praznovanja. Naj vam predstavim nekaj različic praznovanj. Portugalska. Čarobna noč je ime praznovanja, ki ga opazujejo v tej deželi. Ljudje praznujejo tako, da pojejo čim več rozin, medtem ko gledajo odštevanje ure do polnoči za srečo. Imajo tradicijo, da kar naprej postavijo nogo s stola, kar simbolizira pozitivnost za novo leto. Francija. V državi Francozi praznujejo praznik z obiskom večerne maše, ki je sprehod z baklami. Poleg tega gostijo tudi pozno nočno trgatev. Družinski člani dajejo denar otrokom na dogodku, imenovanem novoletni nasvet. To je močna tradicija, ki jo jemljejo resno, saj mnogi starejši dajejo modrost mladim v družini. Islandija. Praznovanje v državi se začne ob 6. uri v katedrali glavnega mesta Reykjavik. Oddaja se osredotoča predvsem na pregled dogodkov v letu in norčevanje iz politikov in drugih zvezdnikov. Irska. Nekatere zabavne tradicije, ki jih imajo na Irskem, so, da ljudje udarjajo po zidovih okoli svojih domov z božičnim kruhom. Verjame se, da to odganja smolo in drugo negativne avre, hkrati pa vabi nove pozitivne. Dejansko je Irska eno najbolj vraževernih držav na našem seznamu, ko gre za novo leto v Evropi. Danska. Danci med novoletnim praznovanjem radi razbijajo krožnike svojim prijateljem in zaprejo verando, da bi izkazali spoštovanje. Na nek smešen način postane osnovna priljubljenost. Statusa se pomeni, kako ljubljen si. Druga zanimiva tradicija, opažena na Danskem, so ljudje, ki stojijo na stolu in skočijo, ko ura odbije 12. Ta običaj postane ključnega pomena, ker predstavlja opuščanje stare negativnosti in čiščenje nove poti za pozitivne energije. Norveška. Za začetek ena pomembna tradicija je sodelovanje pri uživanju riževega pudinga. To je ključnega pomena, ker je v eno skledo vsajen mandelj. Na to se verjame, da bo tisti, ki najde mandelj, pridobi srečo za novo leto. V času, ko ura odbije 12, ima tudi norveški kralj govor vsem. To je zelo cenjeno, saj simbolizira enotnost. Finska. Obstaja dolgoletna finska tradicija, ki daje vpogled v prihodnost z vlivanjem staljenega kositra v ustekleničeno vodo. Od tam Finci razlagajo sporočilo po obliki, ki se postavi v steklenico. To služi kot namen napovedovanje zdravja, sreče in bogatstva ljudi. Nizozemska. Dogodek od ljudi zahteva, da se potopijo v zmrzneno morje in jezera, za kar se mnogi obvezujejo. Romunija. Mnogi Romuni gostijo tradicijo kmetov, ki poskušajo slišati svoje živali govoriti. Sliši se čudno, vendar igra veliko vlogo v romunski kulturi, saj uspeh prinaša srečo. Poljska. Začeli so s tradicijo, kot je vožnja s sanmi, ki jo zdaj pogosto posnemajo po državi. Namen sanmi je bil prinašati hrano in zagotavljati zabavo z ljudskimi plesi. Tradicija spodbuja tudi dobrodelnost, udobje in videz v stilu. Skratka, iz starodavnih korenin, običajev in praznovanj postaja novo leto v Evropi edinstveno v svoji predstavitvi kultur. To je vznemirljiv čas za praznovanje in začetek nove dobe. Dejansko se opazovanje razlikuje glede na ozemlje, vendar ostaja cilj, ki slavi življenje in napredek. To je nekaj, kar je treba ceniti, saj prenašamo stoletja do tisočletja staro tradicijo, ki živi.
Ne zanima me preteklost, zanima me prihodnost, ker je to kraj, kjer bom preživela ostanek svojega življenja.